Lepo pozdravljeni, ljubitelji ljudskih pesmi in popevk. Leto je naokoli in tako smo se danes že tretjič zapovrstjo zbrali na prireditvi, ki slavi lepoto, zgodovinsko veličino in sporočilnost ljudskih pesmi in nepozabnih zimzelenih popevk. Lep, klasičen, konzervativen, varen uvod. Za lepe, klasične, konzervativne in varne prireditve. Ste pričakovali lepo, klasično, konzervativno in varno prireditev? Ne. Danes smo malce zakorakali izven ustaljenih tirnic in smo si drznili spimpat, upedenat, urihtat in nasploh posodobit ali pa se malce predrugačit ljudske pesmi in popevke. Zagotavljam vam, da vam bo današnja preobleka v izvedbi današnjih izvajalcev več kot všeč. Dovolj v vsebini, še beseda ali dve o današnji prireditvi, s katero je začelo Turistično društvo Poljana, sedaj pa že drugo leto z organizacijo pomaga Društvo za razvoj glasbe RIF. Namen prireditve je spodbujanje izvajalcev popularne pop, rock ali pa jazz glasbe za izvajanje glasbe ljudskega izročila v lastni izvedbi. Več o tem bo povedal Miha Kadiš, predsednik društva RIF. Ja, lep pozdrav vsem v našem imenu društva RIF iz nekonzervativne strani organizacije. Malo nas je danes, ampak bo pa zato tek boljša, ne? Jaz ne bom. Ne bom dolgo jezal, dam še par besed gospodu Jošku Kozlarju, predsedniku turističnega društva. Pa da lahko čim prej začnemo igrati, ne? Zato smo tu. Spoštovani, tako je že Miha rekel, no, letos nas je sicer malo, bo pa teko bolj prijetno. Jaz vas lepo pozdravljam v imenu Turističnega društva Poljana, v imenu društva RIF, to je društvo za razvoj glasbe, naše sekcije Povojček, katera je tudi pripravila današnji prostor, ukrasila z rožami. In vam želim veliko prijetnega poslušanja. Jaz sem se trudil, pa smo se trudili organizatorji, da smo zbrali najboljše izvajalce, kakih je v Sloveniji, ne? In jaz upam, da ne bomo razočarali vas, pa čeprav vas je malo letos, ne? Datum smo prestajili iz 15. na 14. tudi zaradi vas nastopajočih, predvsem zaradi tega, da vas bi omrežili, bi rekel, v naš kozovc, da vas bi pripeljali na naše podeželje in da bi vas slišali enkrat v živo. Tako ljudske pevke iz Kotl, tako šentanevske povre, pa vse te ste vmes, tako je že Miha povedal, ne? Ko so nekih vmes, bi rekel, ne? V kasnejšem sajtu bojo pa že na naši strani, bi rekel. Pardon. Jaz vam želim lep večer, prijetno poslušanje, pa na koncu imamo kar nekaj za zakusko pripravljeno. Nas je zdaj teko, da se bomo lahko vse fejs najedli pa napili. Kot prve bom danes na odr povabil šentanevske pavre. Saj, če že teče beseda o ljudski pesmi, potem so prvi gostje prireditve najboljši primer ljudskosti. Se eni redkih ohranjajo ljudsko pesem takšno, kot je nekoč zvenela po kmečjih domovih, pri flincanju in drugih opravilih na podeželju. Ja, dokler se pevci postajajo, moški pevski zbor Šentanevske pavri, prihajamo iz bližnjega Šentaneva. Drugač smo pa že doma iz njegove širše okolice. Naša značilnost je ne samo to, da pojemo že 49. leto, ampak predvsem petje koroških ljudskih pesmi, še posebej petje pesmi na tretjo, kar je svojevrstna glasbena posebnost v Sloveniji, poleg
Koroške imajo take pesmi še ohranjene samo na Primorskem in smo res ponosni, da ohranjamo to zvrst žive kulturne dediščine in jo tudi z našim petjem prenašamo iz roda v rod, širimo po Sloveniji in tudi za mesto. Teda, danes bomo zapeli dve pesmi, pa želimo bilo užitkov poslušanja. Живление все ново по
glavo spi. Tam gori na vrhu planine, Šentjuršeca k srcu kipi, in ruševecom se ti vami, se putke in dobre ljudi. Oj, ušla gora, ti si moj dom, in čas zapoje hotulski zvon. Se rožce tvoje in ptičji glas, naročje tvoje povabi nas. O sonce zaide, Boga stvori moč, dolino hotulsko pokrila bo noč. A v srcu na goro Božji vel spomin, ker zemlje Koroške sem sin. A v srcu na goro Božji vel spomin, ker zemlje Koroške sem sin. Gruška. Jih ni potrebno posebej predstaviti, pa vseeno. Gruška, sočen, velik, zrel, slasten, prepovedan sadež, ki je zrasel iz drevesa skupine Off Center in predstavlja mlado glasbeno skupino, katerih navdihi povzemajo skupine, kot so Of Monsters and Men, Kings of Leon, King Charles, Matthew and the Atlas. Gruško sestavlja vrsta inštrumentov, med katerimi so glasilke, harmonika, par kitar, bobni, percussion in flauta. Na pomoč pa nam še priskoči kontrabas Oskarja Kolarja. Ko zagrizeš vanjo, nasiti živčne receptorje, prav tako pa v prostem času rada srka viljamovko. In kdo so vsi ti prepovedani sadeži? Valerija Tominc na vokalu, Anne-Marija Planšak na flauti, Jon Petek, harmonika, Miha Hovnik pleše bobni percussion, Rok Kaker, kitara, vokal in Žiga Pisar, kitara in vokal. Kaj pa nam bojo prepovedanega zaigrali? Najprej avtorsko, v smeri sonca, nato I Followed Fires, Matthew and the Atlas, Heart of Gold, Neil Young in še ljudsko, kje so tiste stezice? Yeah.
Zdaj pa raste
je predvsem značilno, da je skozi vsa svoja leta, zazijemo nekaj let pauziranja, dala en kup glasbenikov, ki bolj ali manj uspešno delujejo v drugih zasedbah. Tako je iz Lerme v svet odšlo kar nekaj izvajalcev, ki so se kasneje, nekateri še sedaj, pojavljali v različnih zasedbah, kot so naprimer Velblot, Nitrox, Abaddon, Monika Pučel Band, Eva Boto Band, je prava zakladnica novih talentov. In kdo ve, katerega iz sedanje zasedbe, ki jo sestavljajo na kitarah Nate Schweiger in Matic Kariš, na bobnih Mitja Lejki Koprivnik, na bas kitari Luka Kordeš in vokal Laura Lagoja, bo poneslo še dlje v svet glasbe. Zase pravijo, da igrajo glasbo zato, ker jim je ob temu preprosto in po domače fajn. Sodelovanje na taki prireditvi pa jim je všeč zato, ker lahko probajo nekaj drugačnega. Za kratek čas se postavijo v drug žanr, v drugo kožo. In prav veseli so, da so tudi letos prijeli povabilo, pravijo člani zasedbe Lerma, ki so nekako že stari znanci te prireditve in seveda tudi aktivni člani društva RIF. Kaj pa nam bojo tudi naši Lermovci danes zaigrali? Najprej Ljubi, ljubi, ljubi Eva Sršin, Poj kitara mojega srca od Majde Sepe, Ljudsko dekle je po vodo šlo, Ti si rekla sonce, Ivo Mojzer in strune in še od Faraonov Sem takšen, ker sem živ. Hvala za uvod. Ja, nič. Mi bomo kar začeli. Mogoče v prvem komadu povem, da ga je besedilo napisal znani Dušan Velkavrh, aranžma pa glasbo je napisal Mojmir Sepe. Predstavljen bil pa leta 69 na festivalu Opati. Thank you.
Thank you.
Vesela sem, do srečnega otoka, da si draga poju, tja v plitvo more, kaj sproži obahta svet, odpušči cola dolog napet, obstala sva. Sem takšen, ker sem živ. Ah!
Že stari mački te prireditve. Nekateri od njih so nastopali že prav na vsaki od teh prireditev. Njihovi začetki segajo v letu 2005, čeprav se je skupina zares razcvetela v letu 2008, ko so z Vladom Kreslinom posneli duet za skladbo Nocoj bomo mi prižgali dan. In tako nas se upozorili vesolno Slovenijo. Njihovo cvetenje so nadgradili še s klaviaturistom harmonikašem in v zasedbi Alex Štahr vokal, Uroš Medved bas, Tomaž Fak kitara, Miha Kariš bobni in Tadej Breznik klaviature posneli oziroma dokončali ploščo Planet San, ki so jo izdali v lanskem letu. Kljub dobrim odzivom na ploščo pa fantje niso počivali. V božičnem času so izdali še svojo prvo skladbo s to božično tematiko in poželi prav neverjeten, predvsem pa nepričakovan uspeh. Na YouTubeu si je v dobrem mesecu dni videospot ogledalo več kot 60 tisoč ljudi. In da fantje dejansko ne želijo počivati na lovorikah preteklih uspehov, kaže dejstvo, da se bodo že čez natanko 3 dni, torej 17.6., zaprli v studio, katerega ponosen lastnik je basist Uroš in začeli s snemanjem najnovejšega materiala. Eno izmed novih skladb boste lahko slišali tudi danes. Kaj pa bomo še drugega slišali od njih? Najprej balado, že znani stari hit, nato prvi hit iz novega albuma in ker še vedno ne vedo kam, je naslov pesmi Kam. Nato Ameriko od Danila Kocijančiča in Gozdarska povest, ljudska. Jaz, ko sem danes bolj za vse, pravzaprav na vseh, na vsakem terenu, tako da bom nekaj povedal. V glavnem, Matjaž, res hvala za lepo predstavitev, je pa to vse res, kar si zdaj povedal. Res je, čez 3 dni gremo malo v studio, da posnamemo nekaj novega, ko zdaj že dolgo nismo, tako da... Za začetek pa iz prve plošče. Komad balada. Zahaja v tiho
dušo, noć obdaja mrtvo telo. Nimam krili, nimaš volje, ne, vse je šlo. In vse, kar tukaj je, verjamem sencem in vetrovom, da poznajo vse. Ne, ni mi mar za vse spomine, za stare slike, za čas, ki izgine. Da živim, naj visoko ostali prazni, ostal je le pletvo bris, rdečo barvo je zamenjal črn podpis. Ne, ni mi mar za vse spomine, za stare slike, za čas, ki izgine. Ni me strah, če noč prebedim, je ti mi reci, da snemati nov material, lahko rečem, da bo nekaj stari albuma. Pa dajmo provati nekaj iz novega, pravzaprav, ko nismo še nikoli živo igrali. Pa ga bomo danes, ampak tudi drugačni izvedbi, ko pa bo dejansko. Ima naslov, kot je rekel Matjaž, Kam. Čutil bom naj.
In super, vam je bil všeč. Mi zelo radi predstavljamo avtorsko glasbo, ker pač nam je v prvi vrsti avtorska glasba. Ampak to pa ne pomeni, da v bistvu ne naredimo kakve preredbe oziroma ne igramo nekaj od koga drugega. In danes bomo z veseljem pravzaprav tega komada nikoli prej nismo igrali, makar ga poznamo že. Ne vem, verjetno jaz odteku sem shodil. Namreč gre za komad enega našega dobrega prijatelja, ki je žal preminul februarja letos. In to je bil en največjih hitmakerjev v Sloveniji zabavne glasbe in to je bil Danilo Kocijančič. In ker je on bil tak veseljak in vesel človek, je tudi napisal veliko veselih pesmi. In naslednji komad ima naslov Amerika. Ko ta glasba ti tako igra, bo vrtinec zavrtela. V tvojih je očih Amerika, vse te zvezde so za naju dva. Vsa ta sreča in Amerika, ko želim te dobim. Amerika, v tvojih rjuhah so krajše noči. Amerika,
krajše noči, kot se najdem je Amerika. Moja sreča je ogrom želja, tvoje prsi se lahko spozna, ti si zadnja zabava. Če verjamem si Amerika, ko sem vlačen je Amerika, ko sem sami poskriva ti, se v tebi krepim, povi moja. Amerika, tvoja usta so pola noči. Amerika, v tvojih rukah so krajše moči. Amerika, tvoja usta so pola moči. Amerika, v tvojih rukah so krajše moči. Za liter vina ti kupim spomine, za dolar ti vzame ponos. Si nočni taksi, ki vozi spomine zahodno od raja. Za liter vina ti kupim spomine, za dolar ti vzame ponos. Potem te najde v zabratnih kamine, strgani voz. Amerika, tvoja usta so polna moči. Amerika, v tvojih rjukah so krajše noči. Amerika, tvoja usta so polna moči. Amerika, v tvojih rjukah so krajše noči. Hadej, hej! Še največji hitmaker v zgodovini slovenske glasbe. Danes sem pravzaprav, čeprav me malo sram, in to pred 15 minutami, prej se začela prireditev, sem zvedel, kak je naslov te ljudske pesmi, ki bomo zdaj zaigrali. In zdaj, ne poznam jo celo življenje že, ampak nikoli nisem vedel, kak je naslov. Jaz imam pač napisan naslov v gozdu tam, pa so me popravili, da to ni, ker je to, tadej. Gozdarska povest. Gozdarska povest, ok. Pa rečemo, da je verjamo, Grone pa že pel pri par izborih. In to je pravzaprav njegov izbor. Ker mi zmen, kjerkoli špilamo, ko imamo tonsko vajen, ko rečemo, dejta, daj zapoj nekaj, da čujem, da se čuje, on zmen, da to zapoj. Tako da, lahko pa pomagate, ker znamo vsi, sigurno. Ajde. No, začetek smo si pa sposodili od našega doma. Aha, zrna pase, kjer hišica gozdarjeva stoji. U njej dekle, kot rožan sredi jase,
je lepa lizika, gozda je kči. Hojej dekle, kot roža sredi jase, je lepa lizika, gozda je kči. Jutro, dragi, pride v goste, v hišici presrečna stavba. Ko vrne se, gostar zelene hoste, ljubimca lovca bil je ga spozna. Zelene koste, ljubimca lovca divjega smo zna. Naj vse ovire, iskreno fant, prizna, jaz ljubim jo. Bil jadi v gostu, več ne bom preganjal, in gost mi pravlična dežela bo. In gost mi pravična dežela bo. Čas je za glavno gostjo današnjega večera. Na odre prihaja Eva Boto z bendom. Eva Boto je rojena 1. decembra 1995. Doma je v Šentjanžu pri Dravogradu in je dijakinja gimnazije Ravne na Koroškem. Po končani srednji šoli pa razmišlja o študiju solo petja na univerzi v avstrijskem Gradcu ali Londonu. Poje že od otroštva, v posebej urejeni domači pevski sobi pa se vsak dan posveča glasbi. Kot 10-letna deklica je nastopila na mednarodnem pevskem festivalu Superquiz v Avstriji in zmagala. Za njo je tudi že... Ja. Za njo je tudi že kar nekaj nastopov na festivalu Fans za mlade, kjer je leta 2008 dosegla prvo mesto, leta 2009 pa tretje. Leta 2010 je bila razglašena kot najbolj talentirana na pevskem oziroma glasbenem tekmovanju v Ljubljani, naslednje leto pa tam tudi zmagala. S 15 leti se je prijavila na audicijo za oddajo Misija Eurovizija in se uvrstila med 32 pevk in pevcev, ki so nastopili v televizijskem šovu razvedrilnega programa TV Slovenija. Na koncu je prepričljivo zmagala skladbo Verjamem, en od treh, ki jih je zapela v finalu oddaje emisije EMA 2012. S tem je hkrati postala najmlajša zastopnica Slovenije na tem mednarodnem festivalu.
Njena najljubša pevka je Beyoncé. Posluša tudi pesmi iz 80-ih in 90-ih let. V prostem času se posveča še igranju na kitaro, svojima psu in mački, kot vsaka najstnica pa obožuje druženje s prijatelji in delo na računalniku. Je zelo čustveno, čas je tudi sramežljivo dekle. Pa trmasto. Pa trmasto, ja. Njena največja razvada pa je lenoba. Njeni največji prijatelji in podporniki so sestra in pa seveda starša, ki jo ves čas podpirajo na njeni glasbeni poti. Nastop na odru v Bakuju je njena največja življenjska izkušnja in izziv, katerega ne obžaluje, saj se zaveda, da je barve Slovenije zastopala enkratno. Je tako. To pa je zelo prestojito. A se še nikam. No, ponovno me spremlja tudi band, katerega se stavljajo Matej Špegel na kitari, Robert Fak na basu in sposojena Nitrok Savca, Miha Kadiš na bobnih in Tadej Breznik na klaviaturah. In kaj lahko danes pričakujemo od te zvezdne zasedbe? Najprej ljudsko, nocoj, oh, nocoj, nato pa A si sanjal me, Dvigni mi krila in Plus in minus. Najlepša hvala. Verjetno mi te tule zdaj lahko pomagali, pesem nocoj, oh, nocoj. Tomar, ki sem jo tu zapela na vsi reviziji in sicer A si sanjal me malo bolj preoblikovanje obliki, tudi s harmonko, tako da uživajte. Čakam te, čakam te, čakam te.
sledi pesem, ki je malo bolj umirjena od te. Sem jo sicer lani zapela na melodijah Morje in sonce in dosegla drugo mesto. In zdaj jo poklanjam tudi danes vam. Gremo? Malo bolj hitro. Moja sicer najnovejša, ampak že staro pesem. In sicer plus in minus. Thank you.
gledaš moj obraz, ti hoće me daš, ko da ti to znaš. U krugu se vrtila zajpinjas, od da drug, druga mu šta je čas, bliše vam. Čas je za zadnje nastopajoče današnjega večera, ženski pevski zbor Solzice, ki v svojem opisu pravijo, da so verjetno naši pradavni predniki znali zapeti prej, preden so spregovorili. Pesem jih spremlja in nas tudi od rojstva do smrti. Slovenci smo znani kot množični in dobri pevci. 18-članski ženski pevski zbor Solzice se je pri izbiri imena odločil ostati krajevno obarvan, se prihajajo iz Prežihovih kotel. Prepevajo že 9 let, trdne temelje je se zidala gospa Monika Plestenjak. Prepevajo pa predvsem ljudske pesmi. Od septembra 2011 vadijo z novo zborovodkinjo Metko Dobnik. Program dopolnjujejo z umetnimi pesmimi. Razen ene pevke so vse upokojenke in samo ena ima glasbeno znanje. Pravijo, da je včasih kar težko pravilno zadeti polton ali pa si zapomniti besedilo. V teh kriznih časih je zelo pomembno, da spodbujamo drug drugega. Ne pozabimo pa, da smo v najtežjih časih znali stopiti skupaj. Pevke pojajo predvsem zaradi ljubezni do lepe domače pesmi in zaradi medsebojnega druženja. Pesem nas bodri in razveseljuje. Danes na bodo zapeli Dečva, to mi povej,
spol ptičce pojo, ta power pa grahovca seje in Avsenikovo naj bo pomlad.
naj zima bo, naj zima bo, ko sneg in led, ko sneg in led, plenila svoj objel, bo sta zemljo, bo sta zemljo, čakala bo, da vrne se, da vrne se in ka Takole, smo pri koncu današnje Spimpaj pesem prireditve. Ob tovrstnih poizkusih se vedno najdejo kritiki, ki menijo, da se določenih stvari ne bi smelo spreminjati, da se s tem ne ohranja pravo bistvo ljudskega izročila. Seveda. Takšnim zacementirancem, ki dvomijo v smisel in pozitiven učinek tovrstnega početja, bi jaz kot kontraargument navrgel primer kure, ki je prestala ekstremno stilsko preobrazbo. Tudi če jo pobarvamo na belo in nataknemo velik ploščat kljun in plavutke, je v svojem bistvu še vedno kura. In ne samo, da je ohranila svoje bistvo, z raznimi dodatki je pridobila na dodani vrednosti, kajti, če mene vprašate, je kura s plavutkami izjemno cool. Mogoče sem s tem primerom malce odtaval od bistva ali pa je preveč ekstremen, sicer pa, kaj pa ste pričakovali drugega na nekonvencionalni, nekonzervativni in nevarni prireditvi? Spoštovane dame in gospodje, v imenu Društva za razvoj glasbe RIF in Turističnega društva Poljana se vam zahvaljujem za vaš obisk. Nasvidenje naslednje leto. Pluska. Spoštovani, povabljeni ste na pogostitev, dojst imamo pijače in jedače, tak da se vam ne namudi domov. Hvala lepa nastopajočim, vam, ki ste prišli, mi bomo pa še naprej vztrajali, brez skrbi.